Kači Cmer. Bilo je to v Indo sveta, da so se ešče godili čudeži. Živo je eden srmak, šter je imel dvoje dici. Pujbo pa diklino. Doma so imeli samo dve krove. Šterivi sta mali v furtno novo mogla gnoti na pošu. En den, da je bilo fejst vroče, sta z drugo vdecu vpagnala na pošu. Nejdoleč kroj je bila ena mloko, šteroj so ton lidgi pravili stari ribnjek. Pastiri pa so si tako zgučavali, kak bi bilo fajn se skupati. Samo bojali so se, kot in krove gir kvar napravile. Mali v dva, brat pa sestro, pa sta se glišlo. Že po polti sta si duj slačilo gvont, ko bi se i trej skupalo, pa ko krove ne bi bili preveč dugo same. Ali tam na bregi mloke sta zaglednulo nekšen cmer. Nejsto včasi znala, čidi bi bil. Poj bi je na pomec podnulo, ko bi to v lejku bil kači cmer. Spomnil se je, ko je včasi očo pripovedavo, kdo se kočo ide kobot, duj dane svojo kožo. Sestri je zato zapovedal, naj se hitro nazaj obliči, pa naj biži, kak najbolje more proti domi. San pa se je po štiroj plazu proti cmeri, pa ga zgrobo, te pa ešče san zbežu za sestru v proti domi. Včasi za tistin je prišel kač v zvodi, pa je svojega cmera nej najšel. Gledo je v kouli, pa gledo, pa gledo, pa če gli je nikoga nej videl, je znov, ko njem je nešče mogu cmer zeti. Tok fejst se je razčemeril, ko je tiste krove, štere so njemi bili najbolje k bluzih, razčesno. Se jih je razčesno. Pojeb je v tom čase že pribežil za sestro v domov, pa sta te oba oči tak eden prek drugoga gučala, ko se je zgodilo, pa njemi pokazala cmer. Bojala sta se tudi za krovi, ko sta ostali sami v tom na poši. Liki, da je oča videl cmer, njima je pravo. Nikaj se ne navoljivajta za krovi. Glavno je, ko sta vivo prinesla cmer. Te je več vreden, kot obej krovi v kuper. Pa mogoče sta niti ne bili gli tom poleg, ger bluzik. Pa mogoče so bili štere druge bliže. Pa mogoče imeli dupliški hosek. Tri dni po tiston pa si je oča mislil, ko če je kač čil napraviti kakšen kvar, ga je že itak. Pa če se je tudi tom san raztrgnul ali pa vdišil komo inon. Liki, san je segli z decov ne vipojiti ta. Zato je povzval soside, pa so šli za decov tom ta, gdje so deca našli cmer. Tom so te videli, ko sta bili dve krovi čisto razčesnjeni ve, kač pa je tuj poleg mrtev ležu. Za krovi se je oča ne preveč brigo, liki so šli nazaj domov, pa trnuk je bil veseli, ko imajo zdaj kači cmer, ve je znov, ko te ima čudežno moč. Če njem je pšenico ali kukurco šlo v kraji, te je v škrinju džav cmer, pa je bilo včasi vsega zadosta. Pa tudi, če so njemi penezi šli v kraji, je samo cmer cvičal, pa so od te dole imeli furt zadosta penez.